Glavnem, danes je, kaj danes? Januar, to vemo, ampak nemo keri. 25. januar in gremo prati avto, ker ni bil pranjo že lange fare, ful sajta. Aja, pa mikrofon imamo, ampak nema več sem kolek. Raj naredim video, pa slab mikrofon, kot pa da ga ne naredim, ker vem, da nekateri hočete vse na video. Latino. Evo ga. Ej, ajo, igremo tle. Cel listo. Radio pa je RTL 102.5, ne? By the way, kar tako, kar za foro. Malo ga oprat, pa tudi malo ga obrisat, pa vse živo, evo. Ja jebi ga, tega ali napada. Evo, auto je upran in vse malo počakaj se posušim, podamo še določene stvari gor, malo da bo fans in zdaj še not malo armaturo. Evo, ne bomo porabili pa premaz za gume, da bojo tipi topi. Da vidimo. Evo ga, to je to, posiže se malo po suši i pol soko nove. In še zadnja stvar, malo škrepaju gumce, ne? Zada, ne? Treba malo podmazat. Tudi je varianta VD, neki tazga. Varianta VD. In je treba to obrisat. Se pač pozna, ne, to je to. Ma ja, malo trde gumice, ne. In to je to. Evo ga. In to je to. Tako da, to je to za ta video. Zdaj ne vem, če nekateri že veste, da ta auto je uradno na prodaju od 1. januarja. Auto.net, auto.net. Prodaja se za 2,5 €. Prodaja se za tako ceno, zato ga enostavno ali se ponudi kakšen resen kupec, ki se lahko pogajamo in ki je pripravljen mogoče kupiti avto. Za Jurja pa ne gre na prodajo. Zato, ker potem ga bo jaz pač vozil naprej. Ampak enostavno po tolikih letih, ki ga imam zdaj po 4 leta, mislim, da je čas za zamenjat. Še posebej, če si želim imeti tak avto, ali bo to E36, ali E39, ali E46, spet isti, ljubiteljsko, vzdrževan, pa vse to, veš tako, ne. Ne predelam, ne rabim tega, ampak da je bil ljubiteljsko vzdrževan, ne. Tako da, avto smo malo čistili, malo uno, kmalu pa pride en nov posnetek. Naslednji posnetek boste videli, bo fenomenalen, ki noben ne bo pričakoval. Se vidimo, če mi je video všeč, like, subscribe, če mi je bil video všeč, like, subscribe in mi se ga vidimo spet na Roy Lifestyle kanalu prihodnič.